Stakuje COVID-19, ne pustim dobenga sram. Boljše je za zapletena, da sem do konca sam. Na TV-ju imam tisoč in en program. In odkar je karantena, je konstantno prižgan. Stakuje COVID-19, v bistvu sploh nisem sam. Preko spletnih aplikacij streamam vse, ki jih poznam. Bolj sem na tekočem strači, kakor kadarkoli. Otroci pa so istočasno doma in v šoli. Vsi smo naenkrat dojeli, da je bistvo enostavno. Id kar z miško trgovino, kino ali pa na banko. V času COVID-19 tam ničesar ne maka. Razen mask, respiratorjev in mirnega spanja. Zdaj, ko je COVID-19, da zgre ful na benzina, kurijo samo logistika, rešilci, trgovina in ljudje, ki se vozijo na šihti nazaj, noben se več ne ustavi k sosedu na čaj. Zdaj sutra ni nobene glasne budilke, zvečer beremo knjige in vrtimo vinilke. Zdaj, ko je COVID-19, gremo spet k naravi, med hraste v hosti ali pa bosi po travi. Vse to možnost imamo, pa še to samo tisti, ki živimo po vaseh, ne po velem mestih. V vsakem primeru pa je bistveno bolje, če lahko delo predstaviš v domače okolje. Ampak delo do doma je totalna beda, zdaj vidim, da ima smisel, da te nekdo prek rame gleda. Nekateri so ob službe, drugi delajo na dure, sem je vse eno za šport in zvezo pop kulture. Zdaj, ko je COVID-19, se nobeni gre bolje, se eno pa ustvarja vojne dobičkarje. Vsaka kilova zemlja najde svoje vrtičkarje in vsak masovni masaker svoje mrhovinarje. Res mi bo lažje, če bo prišlo do tega, da me oblast na vsakem koraku pozorno gleda. Dve, kdaj grem srat, ali pa s kom sem v kontaktu. Človek, človeku, volk, brat, pa sovražnik, bratu. Oboroženi vojaki na cesta, kje ste bili? Naš dragi COVID-19, hitro se uredi. In ko se zbudimo v policijske državi, bomo globoko hvaležni naši državni upravi. Ko pridejo sranje, pridejo paketu. Veter potresi kobilice, ni pa za moško prometu. Ampak to, da ima zrak malo prijetejši von, bo bolj slaba tolažba, ko se zbudi še Yellowstone. Sed ne vem, kaj je huje. Bolezen na razmere, ki sledijo, ko se COVID enkrat končno pobere. Zdaj ne sploh noben ne ve, kaj po jutrišnjem pridem. Pa leto 2020 gre zihr, zgodovinske knjige.